Dobrodošli v rubriki Problemi prvega sveta. Tokrat bomo govorili o študiju v tujini in potovanjih na splošno. Gre za resne probleme, ki se nenehno dogajajo nedolžnim popotnikom vsega sveta. Kaj narediti, ko se ti na laptopu sprazni baterija, še preden sploh greš na letalo? Počakaj, da pride letalo, preden začneš gledati filme. Dobar dan. Kaj narediti, ko je prtljaga za 2 kg pretežka in moraš pustiti igralno konzolo doma? Skri konzolo pod majico. Ali pa, ko ugotoviš, da nikjer druge nimajo študentskih bonov. Naredi se Francoza, bonjour, razen če si ravno v Franciji. Je ne se pa. Ko si v Nemčiji izlovdaš eno epizodo Game of Thrones in mora potem fotr dati pol plače za kazen. Ne res, no, ne vem. Fotru reci, da je bilo v izobraževalne namene. Presežem, no, nisem vedel. Na faksu so rekli, da si zlovdamo, ne vem. Ko izveš, da Švica ni v EU in nimaš zaston interneta. Ja, dubis, ja, EU. Operaterja skušaj prepričati, da dejansko so v Evropski uniji, ker ni meje in tako dalje. Ko se v Parizu pelješ taksijem, ko greš iz žura in te stane pol štipendije. Kaj? Naredi se Francoza. Je ne se pa. Ko ti ravno zadnji dan zmanjka svežih gat in nogavic. Vse lahko obrneš naokrog in lahko staneš še enkrat dlje. Ko dojameš, da imajo Angleži druge vtičnice. Pač ne hodet v Anglijo. Ko pozabiš liter cvička v ročni prtljagi. Izdelek pred vstopom na letališče uniči. A Turkish coffee, please. Ko v Grčiji naročiš turško kavo in te potem grdo gledajo. Sej veš, nared se Francoza. To so bili problemi prvega sveta. Zdaj pa na pot. A vam je bilo tole všeč? Potem pa klik in se naroči na naš YouTube kanal.